Mura nam odteka, zdaj v teh sušnih obdobjih je Mura tekla tudi 130 kubikov vode na sekundo, se pravi 1 300 000 litrov na sekundo vode je oteklo ven proti Hrvaško oziroma niže, ampak mi od tega v bistvu nismo imeli nič. Žal v bistvu, po mojem mnenju, hidroelektrarne tega v bistvu ne bodo rešile, ampak v bistvu bo potrebno pripraviti en projekt, ker se bo dvignil nivo reke Mure na bolj sonaraven način, da ne bo tako vplivalo na samo potalnico, da se bo dvignila potalnica, da boste nazaj spet tekla potoka Mokoš in Dobel, ki sta v bistvu do takrat, ko sta ona dva tekla, predhodniki oziroma naši predniki ne pomnijo suše, kar se pa v bistvu zdaj od letih, ko se je poglobila Kučnica v tam 60-ih letih in se je Mokoš in Dobel se izsušila, ker se je spustila podtalnica, je suša stalni pojav tukaj v Prekmurju in tudi po Murju.